Pozdravljeni. Pred samo veliko nagrado Turčije je potrebno imeti še zadnji sestanek, zadnji briefing, kjer bomo obdelili vsa pomembna vprašanja ter tematike pred začetkom same dirke. Tudi tokrat, kot običajno, bo ta naš zadnji briefing razdeljen na tri posamične dele. V prvem delu se bomo pogovarjali o tistem, kar smo videli na samih kvalifikacijah. V drugem delu bomo nekako skušali razumeti ritem, ki ga lahko pričakujemo na nedeljski dirki. In v tretjem delu bom podal mojo osebno napoved glede možnih strategij na nedeljski dirki. Tako to običajno začnimo na začetku, samimi kvalifikacijami. Če se spomnite našega uvodnega prispevka, je bilo tam omenjeno, da v soboto so možne padavine in da količina vode bo tukaj majhna. Treba je priznati, da kar se tiče napovedi, je bila ta točna, le da je ploha prišla bistveno prej, kot bi lahko pričakovali. Tretji prosti trening je bil tisti, kjer smo videli uporabo dežnih pneumatik in pneumatik za vlažno progo. Medtem, ko na samih kvalifikacijah smo videli, da kljub razmočeni progi in rahlemu kapljanju so vozniki izbrali pneumatike za suho progo, predvsem tiste z rdečim napisom. Seveda, na mokri progi je hlajenje same pneumatike toliko večje, zato je treba uporabiti najmehkejšo pneumatiko, ki deluje na najnižji delovni temperaturi. Kljub vsemu smo videli kar nekaj težav, predvsem na zaviranju tam v prvi ovinek. A pričakovali. Nato smo videli v drugem delu samih kvalifikacij, da je velika večina voznikov izbrala tiste srednje trdote pneumatik, tiste z rumenim napisom. In to potrjuje malce teorijo, katero sem nekako nakazal v prispevku pred samimi kvalifikacijami. A kar smo videli v zadnjem delu kvalifikacij, je tisto pravo razmerje moči. Dva Mercedesa sta bila najhitrejša. Treba je poudariti, da čas Lewisa Hamiltona, minuta 22 sekund in 868 tisočink, v mojem mnenju izjemno hiter, da ne rečem že malce pošasten. Lewis Hamilton bo začel z 11. mesta, kjer je zamenjal motor z notranjim izgorevanjem. A sedaj kot zanimivost je treba poudariti, da Lewis Hamilton je bil najhitrejši, ampak ni osvojil najboljšega štartnega položaja oziroma pole positiona. Valteriju Bottasu se je vrnilo tisto, kar mu je bilo, recimo temu malce oduzeto, na veliki nagradi Italije. A gre le za statistiko. Videli smo, da Lewis Hamilton, kljub vsemu, je tako presneto hiter, da ukolikor ne bo kakih nepredvidljivih dogodkov, ga lahko pričakujemo izjemno visoko. Za obema Mercedesoma Max Verstappen ter Charles Leclerc. Zapomnite si Red Bull pa Ferrari izjemno blizu. Namreč pri ritmu bomo videli še neko drugo zanimivost. Na to Gasly, Alonso ter Perez. Vidimo sedaj, ko je Perez v ozadju in izjemno zanimivo bo videti, kako bosta delovala oba druga voznika na sami dirki.
bo Valtteri Bottas uspešno zadrževal za seboj Maxa Verstappna, kako ter koliko časa bo Perez zadrževal Hamilton. Pri Bottasu imamo odprtih kar nekaj vprašanj. Pri Perezu malce manj, ampak tu bomo videli sposobnost, hitrost ter karakter voznika. Presenetljiva uvrstitev Mika Schumacherja v drugi del kvalifikacij, kjer je bil hitrejši od Daniela Ricciarda. Izjemno porazne kvalifikacije za Ricciarda in izjemno dober čas za Mika. Torej, tudi bolid ekipe Haas je dovolj hiter, da se lahko prebije naprej. In sedaj smo dobili znova potrditev, da bolidi v letošnji sezoni Formule 1 niso tako narazen, kot nekateri neprestano govorijo. Razlike so minimalne, ampak ene ekipe so bistveno boljše od drugih v vseh pogledih. Seveda, prvih 10 voznikov bo začelo na tistih srednji trdoti pneumatik, če izvzamemo izjemo. In ta izjema je Juki Tsunoda. Pri Alfa Tauriju so mu pomagali z mehkejšo pneumatiko, da je prišel tako visoko. Zato lahko pričakujemo, da med samo dirko bo imel malce več težav, ampak pravilno postopanje. Tudi v prvem delu dirke bo bistveno hitrejši, a o njegovem ritmu in seveda možnostih pravzaprav malce kasneje. In prav o ritmu se bomo začeli pogovarjati sedaj. Namreč Mercedes, za razliko od tistega, kar smo videli lani tu v Turčiji, je tokrat najhitrejši. Takoj za njim Red Bull ter Ferrari, približno četrtino sekunde. In sedaj se spomnimo tistega, kar smo videli na samih kvalifikacijah. Max Verstappen in Charles Leclerc skupaj v drugi vrsti. In tudi njun ritem bi znal biti tukaj podoben. Na to Alfa Tauri ter McLaren približno polovico sekunde zaostanka, kar je nekako realno. A sedaj pridemo do tistega mesta, kjer podatki morda ne kažejo prave slike. Alpine, Williams in Alfa Romeo Racing sekundo zaostanka pri ritmu. Aston Martin sekundo in dvema desetinkama. Tako Alpine kot Aston Martin, po mojem osebnem mnenju, sta malček bolj hitra, ampak imeli smo atipične proste treninge, zato je lahko prišlo do kake napake pri izračunu. Ne toliko do napake pri samem računanju ritma, ampak napake zaradi tega, ker podatki kot taki niso bili pravi. Na koncu Haas z ritmom, ki je približno sekundo in 8 desetink počasnejši. Sedaj lahko vidimo, da Lewis Hamilton kljub temu, da bo začel z 11. mesta, ne bi smel imeti preveč težav priti na primer na oder za zmagovalce. Odvisno seveda od dogodkov na sami progi, od vremenskih razmer, od naprimer kakih trkov in podobnega, ampak ob normalnih razmerah, brez kakih večjih dogodkov, bi lahko to. A poglejmo si sedaj še možne strategije. In najprej tabela iz strani Pirellija, ki nam kaže razliko v hitrosti posamezne mešanice. Kolikor malček zaokrožimo, bomo videli, da med tisto najmehkejšo C4 in tisto srednjo trdoto C3 je približno pol sekunde in prav tako pol sekunde med tisto C3 pa ono najtršo C2. In če pogledamo moje osebne napovedi, katere so nastale preden bi lahko prebral
karkoli bi objavili pri Pirelliju, lahko vidimo, da možna strategija je v resnici le ena. Začeti na pneumatiki medium za približno 23 krogov in na to pneumatika hard za nadaljnih 35 krogov. Seveda, možna je tudi obratna varianta, kolikor bo kdo v tisti drugi deseterici izbral malce drugačen pristop. A kot običajno na papirju sta možni še dve strategiji, obe z dvema postankoma. In imamo strategijo, kjer bi lahko kdo začel na tisti najmehkejši pneumatiki za približno 12 krogov in na to dva dela, dva ločena posamezna dela, dolga 23 krogov na tisti srednji mešanic. Daleč od tega, da bi bila ta strategija tako hitra kot ona prva, saj tako kažejo moji podatki, a treba je priznati nekaj, da sem sam lepo, udobno, doma, na kavču in nimam dostopa do vseh tistih podatkov, ki jih imajo pri ekipah. In na koncu še ena strategija, kjer se lahko začne tisto najmehkejšo pneumatiko. Zopet prvi del dolg 12 krogov, nato 34 krogov dolg del na trdi pneumatiki in zopet 12 krogov na tisti najmehkejši. Seveda, možno je te dele dirke malce prestavljati med sabo, ampak mislim, da je ta način, ki sem vam ga podal, vsaj meni najbolj logičen. Kot običajno gre za moja osebna predvidevanja in lahko se presneto motim. Ampak to bomo videli v samem komentarju dirke, kjer bom primerjal tisto, kar nam bo predstavil Pirelli, seveda z mojo napovedjo in tistim, kar bomo videli na sami progi. A mislim, da smo dobili s tem zadnjim briefingom dovolj podatkov in ne preostane mi drugega, kot da se zahvalim za vašo pozornost, ter vam želim nasvidenje.